Ja, kratka, sladka. Take tekme so vedno težke, ki treba že skoraj od starta iti zelo, zelo na polno. Zadnje sem bil 2 leti nazaj tukaj. Sem zdaj izboljšil, tako da. Koliko si boljši zdaj? Prej sem bil 16, zdaj bilo 15, 43. To je prvi cajt pod 16 in to je rekord? Moj prvi bo 16. Ne, rekord je 15, 41. 15, 41. Tako da sem zadovoljen, pa verjamem, da zdaj ti bo še kakšna sekunda manj. Malo komentarja, stavk dva. Težka proga, trpljene. Od začetka do konca. Je bil sprint, ne? Ja, za nas, ki smo bolj počasni sorte, kar prehiterno. Pa komentar zmagovalke. Ja, v bistvu težko. Tudi v klancu je težko, ker drugačni je tle, kot je klanca prav težko. Pa čaki, to je tek v klanc? Ja, sem nek zmeren, pa nek malo daljši. Tole pa šprint, kot je Tina rekla. Od začetka do klanca. Si razpoložena, drugač v formi zdaj? Ne bi rekla, da sem razpoložena. Mislim, sploh hitro, ne. Mogoče za kakšen klanc storem. Do svetovnega bo. Pa bomo videli, če bo svetovno, ne sploh. Če bo. Ampak tam imam vertikal ugledan, pa nič kje več. Na začetku se je malo vlekel, pa kaj vidiš 2 kilometra, si mislim, se bo malo konca, si še tudi kar vlečeno. Svetovno na Tajskem, kako potekajo priprave? Ali sploh bo? Ja, priprave potekajo normalno. Plan je tak, da svetovno prvenstvo, se je prvo združeno trener running in mountain running svetovno prvenstvo pod okriljem Svetovne atletske zveze bo. Termin je določen za sredino novembra, mislim, da 13, 14, 15. november. Prizorišče je Chiang Mai na Tajskem. Organizator je zelo zainteresiran, zelo zagret. Edina stvar, ki lahko zadevo prepreči, je ta nepredvidljiva korona situacija. Realno, mislim, vse delamo na tem, da preditev bo. Realno, osebno ocenjujem, da je recimo 2/3 možnosti, da zadeva bo, pa mogoče 1/3, da ne bo. Ampak načelno delamo vse, kot da bo. To se pravi, tekmovalci morajo trenirati, kot da bo. Absolutno. Dogovorjeno pa je, da bo do konca odločitev, najkasneje do konca avgusta. Hvala. Kakšna je pripravljenost zdaj v tem delu sezone? Pripravljenost je kar v redu, isto kot že par let nazaj, se sem skus tam nekje. Tako da je pripravljenost v redu, ampak pomankanje tekm je prisotno. Ja, zdaj se bo počasi začelo, se bo stopnjevalo. Ja, tekme se bo zdaj začela, tako da mislim, da bo tudi šla forma gor. Ampak... In za svetovno se bo treba dobro pripraviti, ker Tomo pravi, da bo. No, vse to je glih dilema, če bo ali ne bo. Ne? Sem, če Tomo pravi, da bo, pa ali bo. Mo verjamem. Kako je bilo danes? Ja, danes je bilo, to je v bistvu za mene malo prekratka tekma, ne? Treba iti res na polno in od štarta je kar Timotej kar dobro potegnil. Tako da v bistvu je bil malo prehiter za mene. Ne? Jaz imam raje še malo daljše tekme, zdaj z leti je boljša zdržljivost, hitrost ni ta prave. Tako da lahko rečem, da sem kar trpel.
38, 24. Maska mi kot da maja kukaj. Bravo, bravo, pa. 47, 37.